Sreča spremlja pogumne, bi lahko zaradi neugodne vremenske napovedi in nekaj dežnih kapelj na začetku dejali o sinočni premieri Anton Podbevšek teatra v Kostanjeviški galeriji Božidarja Jakca. Krstna uprizoritev predstave z naslovom In stoletje bo zardelo. Primer Kocbek je bila, kot pove njen režiser Matjaž Berger, vse skozi mišljena na prostem v nekdanjem cistercijanskem samostanu. Je pa seveda pripravljena produkcija tudi za notranje prostore, za notranji kontekst, ampak tukaj je tradicionalno super zato, da lahko gledališče zaživi v tem kontekstu, kjer se srečata gledalec in igralec v živo. Je pač en moment, ki je slučajno zraven, ampak tukaj po 5-mesečnem študiju Edvarda Kocbeka, po številnih ogledih Kočevskega roga, predavanjih dr. Aleša Gabriča, srečanjem Spomenko Hribar, študijem, napornim študijem, mislim, da je tale ozadje najno, pač neka, nam rekel, aluzija, ampak neka povezava s Kočevskim rogom, kjer je pač en del tega osnovnega gradiva se dogaja. Gre sicer za obdobje življenja Edvarda Kocbeka od njegovega srečanja s Pinom Mlakarjem, njegovega prijateljevanja s Pinom Mlakarjem do leta 1952, ko so ga njegovi tovariši, tovarišija izključili iz skupnega projekta. Moja bitka ni proti nobenem, moja, naša, ampak je pravzaprav preizkus, kaj pomeni zvestoba neki osnovni ideji. Ta ideja pa je bila seveda upor proti okupatorju, ta ideja je bil osvobodilna fronta kot pluralni prostor izražanja nazorov, kar je v tovariši in listini Kocbek sjajno popisal, gre za dva vrhunska svetovna vojaška vojna dnevnika, in predvsem Kocbek je treba gledati v popolnom evropskem prostoru. Ta predstava se dogaja v evropskem prostoru, ne je zaprta v tukaj kakšne spore Slovencev med sabo. Pisatelj in pesnik Edvard Kocbek, med drugo svetovno vojno kot predstavnik krščanskih socialistov, član najvišjih organov Osvobodilne fronte, je, kot dodaja Berger, tragična figura slovenskega prostora, ker je živel utopijo. Tudi komunisti, pač ki so mu na koncu onemogočili, ga anatomizirali, pa ga spet vzpostavili, pa ga spet diskvalificirali. Govorim seveda, 52. so ga izključili, pa je 63. dobil Prešernovo nagrado, pa je ob absolutnem priznavanju delikta poboja domobrancev leta 1946 oziroma 1945, Kocbek rekel, da je potrebno priznati to, s čimer on sicer ni imel nič, je pa objektivno bil odgovoren, ker je bil takratni član pač slovenskih političnih organov in tako kot tudi jugoslovanski, bil je minister za Slovenijo v jugoslovanskem predsedstvu. In tragična figura je v tem, ker je on se opredelil do klerikalizma in sicer do klerikalizma kot zaviralnega sistema. A priori, na posteriori je pa človek, je pa Edvard Kocbek seveda vernik, je revolucionar, je partizan in je do konca verjel v tovarišijo. Zato je to predstava o zvestobi, osnovni ideji partizanstva, upora proti imperializmu, fašizmu, nacizmu in tako naprej in pa pač ideji, kako naj bi pluralni nazorski prostor izgledal. Kocbek se je boril, da si lahko dva, ki sta popolnoma nasproti stoječa po nazoru, po razmišljanju in tako naprej, da lahko sobivata, da lahko skupaj ustvarjata, da lahko peljeta stvari naprej. V tem kontekstu biografska predstava o kompleksnem življenju in delu Edvarda Kocbeka in njegovem prizadevanju za resnico dobro sovpada z duhom časa, a se predstava, tako Berger, absolutno odvezuje komentiranja aktualnih razmer. Ker je sam Kocbek v bistvu nek drug preizkus. To je preizkus, kako si član kolektiva, kako si jaz umil, in kako te ta mi, v nekem trenutku, ko ta mi sam zapusti svojo lastno temeljno konstitucijsko idejo o nečem. To je v bistvu, tukaj je tragičen. Tragičen je kot zvest človek neki pripadnosti. In če
bi rekel, sodobni čas, evropski sodobni čas, svetovni sodobni čas. Kaj potrebuje? Je to neka zvestoba in je tudi neka borba v našem primeru tudi za slovensko identiteto. Predstava je nastala po monumentalnem biografskem delu o Edvardu Kocbeku z naslovom In stoletje bo zardelo, avtorja Andreja Inkreta. Besedilo za oder pa sta adaptirala Eva Mahkovic in Matjaž Berger. To je seveda pesem Edvarda Kocbeka, po njej je dal Inkret ime pač temu svojemu res kompleksni literaturi, izjemnemu življenjskemu delu mojega profesorja, Inkret je bil moj profesor na Agrofeteju. Stoletje, 20. stoletje je že Alain Badiou rekel, da ne smemo meriti, da je to 100 let. Treba je meriti z mejniki. In vprašanje, če ni 20. stoletje tudi še čas, ki ga zdaj mi dva živiva. On je letnica drugač in že torej 20. stoletje je, definicija njega je, da je stoletje nasilja. In v nasilju je potrebno najti popolnoma emancipatorične prakse za to, da človek živi pri sebi, po sebi in za sebe. V Anton Podbevšek teatru so, tako kot tudi nekatera druga slovenska gledališča, v času korona krize kljub zaprtim vratom omogočali spletni ogled predstav, a so, kot priznava direktor in režiser aktualne predstave, močno pogrešali neposreden stik z občinstvom. Velik hendikep je, da kakšna druga oblika nadomešča gledališče, ki je pač eno najstarejših umetniških kolektivnih tvorb, kjer je osnova uživo odnos med igralcem in gledalcem. Vsakršna druga oblika, naprimer to, kar smo bili vsi priča, streaming in tako dalje, je v bistvu umor gledališča, ker gre za nek popolnoma drug medij. In težave, ki nastanejo, najprej kondicija, dobesedno igralska kondicija igralcev za nastop v javnem prostoru pred publiko, na drugi strani pa tudi gledalčeva pozicija, kako gledati stvari po vendar enem zelo problematičnem obdobju, kako gledati stvari, kako se sprostiti, kako ni več kamera, ki določa režim tvojega pogleda pri streamingu, zdaj si spet sam s svojimi očmi in svojim duhom. Absolutno smo veseli in verjam, da bo vsaka možnost, v kateri bo možno biti gledališče v živo, da je potrebno absolutno živeti. Vsi zainteresirani lahko torej po zares dolgem času znova uresničijo željo po izjemni gledališki predstavi, v kateri je za glasbo poskrbel duo Silence. Gre za koprodukcijo, seveda najprej med Anton Podbevšek teatrom in SNG Nova Gorica. Sem zelo vesel, izjemni igralci iz Nove Gorice. V sodelovanju s Cankarjevim domom, kjer smo se pripravljali, v sodelovanju z galerijo Božidar Jakac in v duhu teh naštetih reči poteka tudi reprodukcija te premiere. Potem je ponedeljek, torek, sreda tukaj uprizoritev, pa potem konec junija, potem gostujemo na začetku julija na festivalu Ljubljana, 20. augusta na povabilo mesta Korčule v grajskem obzidju v Korčuli. Predstave v ambientu Kostanjeviške galerije so na ogled ob 20. uri.